Zdravo, jaz sem Jaka in danes bomo imeli glasbeno delavnico. Na tej delavnici bomo uporabljali vaše roke, poleg rok pa potrebujete še dva predmeta. Prvi predmet je lahko zvezek, večji ali manjši, ali pa knjiga ali učbenik, spet večji ali manjši. Čisto vseeno je. Drugi predmet pa je pomembno, da je tako velik, da ga lahko primete, dvignete in položite nazaj. Spet je čisto vseeno, kakšen je, pomembno je le to, da ga lahko primete, dvignete in položite nazaj na mizo. Marko skače po zeleni trati. Gremo spet, pesma na glas. Dva, tri, štiri, pet. Gor, dol, ča, ča, ča. Gor, dol, ča, ča, ča. Gor, dol, ča, ča, ča. Gor, dol. Sedaj pa še nekaj dodatnih informacij o delavnici. Cena na učenca je 1 evro. Preko zasebne povezave pa boste dobili dostop do vseh videoposnetkov, ki jih enostavno predvajate učencem. Za naročila in dodatne informacije mi prosim pišite na jaka@kahoon.si ali pa me pokličite po telefonu. Upam, da se kmalo vidimo, lepo se imejte!